V severovzhodnem delu Slovenije, ki jo bogatijo slatinski vrelci, se nahaja znani zdraviliško-turistični kraj Radenci. Tukaj je tudi Srednja šola za gostinstvo in turizem Radenci z dolgoletno uspešno tradicijo, katere začetki prvega izobraževanja segajo že v leto 1962. Radenska gibanica, imenovana tudi flagship gibanica, je sladica, ki smo jo pripravili na Srednji šoli za gostinstvo in turizem Radenci. Nastala je v povezavi s projektom Flagship Products, ki je razvijal kulinarično in doživljajsko ponudbo v povezavi z vodilnimi produkti v regijah vzhodne in jugovzhodne avstrijske Štajerske, Pomurja in Podravja. Osnovne sestavine radenske gibanice so krhko in vlečeno testo ter nadevi, makov, skutni, bučni in jabolčni. Smetanov in maščobni preliv pa poskrbita za njeno sočnost. Potek priprave. Pripravljeno krhko testo položimo v pomaščen pekač velikosti 20x30 cm. Po testu razporedimo makov nadev ter prelijemo smetanovim in maščobnim prelivom. Pokrijemo s plastjo vlečenega testa, na katerega položimo skutni nadev, ki ga pokapamo z obema prelivoma. Ponovno pokrijemo z vlečenim testom, ki ga tokrat potresemo z bučnim nadevom in ga prav tako pokapljamo s prelivom. Pokrijemo z vlečenim testom, potresemo z jabolčnim nadevom, ki ga prelijemo s prelivom. Ponovno pokrijemo z vlečenim testom, preostanek preliva pomažemo po vrhu in še zadnjič pokrijemo z vlečenim testom. Pečemo pri temperaturi 175 do 180 stopinj Celzija od 20 do 30 minut. Pečeno in ohlajeno gibanico potresemo s sladkorjem v prahu in narežemo na poljubno velike kose. Recept radenske gibanice najdete na spletni strani Srednje šole za gostinstvo in turizem Radenci. Res je dobro.